Predstavljamo vozilo Jaguar F-Pace, letnik izdelave 2021 z 31.000 provoženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec, brez znaka korozije, v odličnem stanju, zadaj levo, prema, vzmet trebrežilnik, vse odlično hranjeno, prav tako na desni, prema, vzmet trebrežilnik, vse odličnem stanju. Mešete zadaj, v odličnem stanju, zaščita podvozja, nepoškodovana. Spredje levo, stoka, našete, vzmetenje, vse v odličnem stanju, tako na desni, stoka, našete, vzmetenje, vse odlično hranjena. Zaščita pod motorjem, nepoškodovana. Odbijač spredje in brez poškodb in brez prask. Platišče spredje levo. In nepoškodovan, pneumatika letnik 2021 za 6,4 mm profila. Prag vozila na levi, nepoškodovan. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2021 za 6,7 mm profila. Odbijač zadaj. In nepoškodovan, odlično hranjen. Platišče zadaj desno. Brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 za 6,7 mm profila. Prag vozila na desni, ima nekaj manjših praskic, sicer odlično hranjen. Platišče spredje desno, je brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2021 za 6,7 mm profila. Ob vozilu dobite še 4 dodatne pneumatike. Za 6,6 mm profila.